predstavil vam bom vozilo Citroën C4, letnik izdelave 2015, 122 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec, brez poškodb ter brez korozije. Zadaj levo, vzmeter blažilnik, vse v odličnem stanju. Prema zadaj, brez poškodb ter brez korozije. Enako na desni strani, vzmeter blažilnik, vse odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo je brez poškodb. Podvozje vozila na levi strani ter na desni strani, vse nepoškodovano. Prav tako ponjava pod motorjem, brez poškodb. Spredaj levo, roka, končniki, manšete ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Prednji odbijač ima nekaj manjših praskic na spodnjem delu odbijača. Nič hujšega. Pokrov platišča, spredaj levo, brez poškodb in brez prask. Pokrov platišča, spredaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2021 z 8 mm profila. Prag vozila na levi strani je brez poškodb. Pokrov platišča, zadaj levo, prav tako brez poškodb. Pneumatika je letnik 2021 z 8 mm profila. Zadnji odbijač ima na levi strani nekaj manjših praskic. Pokrov platišča, zadaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2021 z 8 mm profila. Prag vozila na desni strani je brez poškodb. Pokrov platišča, spredaj desno, prav tako brez poškodb. Pneumatika letnik 2021 z 8 mm profila.